Danes v novicah med drugim streha na velodromu predvidoma aprila. Kdaj centra za duševno zdravje? 200-tič ob polni luni v nebesa. Lep pozdrav! Olimpijski center Novo mesto, ki je od 23. januarja brez strehe, bo novo predvidoma dobil aprila. Na to bo sledila sanacija notranjosti. Kolikšna bo dejanska škoda, pa še ni znano, saj jo bodo lahko ocenili šele, ko bodo staro streho odstranili, so nam povedali v zavodu Novo mesto, ki upravlja z olimpijskim centrom. Spomnimo, na en hektar veliki strehi se je nabralo okoli 200 ton snega. Teža je bila prevelika, zato se je streha kljub ukrepanju zavoda, v katerem so sledili začrtanemu protokolu ter posredovanju gasilcev in ostalih prostovoljcev, popustila. Na sestanku na Dolu so se odločili, da bi za dosego najbolj optimalnega in strokovnega cilja streho v celoti zamenjali, da je ne bi popravljali. Seveda mi jaz pa tudi pričakujem nekatere posodobitve strehe v smislu lažjega upravljanja v primeru takih obilnih snežnih padavin. V zavodu so oblikovali ekipo za sanacijo objekta, ki bo tudi popisala škodo, ki jo bodo potem uveljavljali pri zavarovalnici. Trenutno predvsem preprečujejo nadaljne uničenje. Odstranjujemo sneg, odstranjujemo vodo, pokrivamo tiste dele, ki so občutljivi, vse z namenom, da ne bi bila ta škoda še večja. Ko bo pa dovolj namestil novo streho na velodrom, takrat bomo pravzaprav istočasno odstranili to obstoječo, ki je zdaj padla na velodrom, zato ker ta te trenutno ščiti. Najbolj jih skrbita kolesarska steza in lesena podkonstrukcija. Poleg nastale škode bo zavod utrpel tudi finančno izgubo zaradi izpada dohodkov. Prekinile so se poslovne komunikacije. Skozi ta objekt so trenirali športniki iz Madžarske, Češke, Avstrije, iz Bahrajna, iz Indije in to je postalo križišče Evrope. Tukaj so se usposabljali za potem nadaljna tekmovanja na svetovnih prvenstvih in tega seveda zdaj ni več. Na zadnji redni seji je Novomeški občinski svet obravnaval predlog za ustanovitev začasnega delovnega telesa, ki bi pod drobnogled vzel dogodek v Češči vasi. Potrebna je neodvisna preiskava dogodka, vse inštitucije morajo odigrati svojo vlogo, da pridemo do resničnih vzrokov za to škodo, ki je nastala na objektu in ne pozabiti, lahko bi prišlo tudi do ogrožanja življenj in zdravja ljudi. Zdaj treba ugotoviti škodo, vendar nekaj se bo ugotavljala večjemu. Zato je interes seveda strokovnjakov, ki jih naroči zavarovalnica in pa tudi dobavitelja, da se ta škoda popravi čim prej. Kot politiki moramo zaupati tej stroki in se seznanjati z ugotovitvami oziroma dajati smernice, ki, oprostite, so spet samo politične lahko. Imam rad stroko in zaupam in tako naprej, ampak slepo zaupanje pa vendar ni primerno, ker stroka, nihče drug, je postavil ta objekt. A predlog ni dobil zadostne podpore. Ostajamo v dolenjski prestolnici. V Novomeškem zdravstvenem domu, ki pokriva zdravstveno dejavnost v 8 dolenjskih občinah, se že nekaj let pripravljajo na vzpostavitev 2 pomembnih centrov za duševno zdravje otrok in mladostnikov ter odraslih. A za izvedbo potrebujejo ustrezne prostore in nosilce teh programov. Preverili smo, kako daleč so z naložbo. V Sevniškem zdravstvenem domu Denimo so že jeseni 2021 odprli center za duševno zdravje otrok in mladostnikov. V večji in razviti novomeški regiji ga nimajo. Novo mesto ima potrebne psihiatrične ambulante, ima pedopsihiatra in ostale ambulante psihiatrične dejavnosti za obravnavo te tematike. Sam center pa pač nismo mogli vzpostaviti, ker nismo imeli nosilca dodatnega tega programa, to pa je, kot sem omenila, specialist psihiater in pa klinični psiholog, ki ga pač dobimo v sistem v letošnjem letu. V katerem naj bi zadostili pogojem za odprtje centra za duševno zdravje otrok in mladostnikov. Na tem področju je namreč izredna potreba, dodaja.
Trenutno bi lahko v obstoječih prostorih ta center začel, seveda pa potrebujemo dodatne prostore, kot sem omenila, je to bogat standard in seveda vsi ti nosilci oziroma sodelavci potrebujejo svoje prostore za obravnavo teh otrok. Tako snujejo nov prizidek za vodo, dodaja. Lani so začeli urejati dokumentacijo, a je to dolgotrajni postopek. Upajo, da bo center v prizidku zaživel v 2 letih, dejavnost pa bodo začeli v zdajšnjih prostorih. En del kadra imamo, nosilca programa imamo, to je naša kolegica klinična psihologinja, specialistka klinične psihologije, ki pa s tem centrom lahko začne in bo tudi začela. Epidemija COVID-19 je vplivala na duševno zdravje tako otrok kot odraslih. Zato so čakalne dobe v Sloveniji izjemno dolge. Mnogi se poslužujejo samoplačniških terapij. Zato je ustanovitev teh centrov v Novem mestu nuja. Interdisciplinarni timi strokovnjakov naj bi zagotavljali dostopnost do storitev vsem prebivalcem na območju delovanja centra, je pred časom pojasnila Doroteja Kuhar z Novomeškega nacionalnega inštituta za javno zdravje. Prednost ali pa glavna lastnost teh centrov je skupnostni pristop, torej pristop strokovnjakov različnih strok k posamezniku, ki ima težave v lokalni skupnosti. To mislim, da je zelo pomembno naglasiti. Prav tako naj bi se centri povezovali z vsemi službami in deležniki v lokalnem okolju, da bi izboljšali dostopnost do pravočasne in ustrezne podpore. Sprememba na tem področju pa je, da gre recimo multidisciplinarni tim, ki ga res vodi psihiater oziroma pedopsihiater, konkretno na dom k posamezniku, ki potrebuje pomoč. Na tak način lahko posamezniku bistveno boljše pomaga. Pomoč doma ali v zavodu, bistveno je, da posameznik v stiski do nje pride čim prej. Gremo v Posavje. Krški občinski svetniki so na nedavni seji sprejeli letni program izobraževanja odraslih. 92.717 evrov bo namenjenih tudi za financiranje projekta Večgeneracijski center Posavje in izobraževalni program za Rome. Ljudska univerza bo denar namenila za izvajanje številnih programov. Zdaj imamo v zadnjem letu novo javno službo na področju izobraževanja odraslih. Od leta 2021 je to svetovalna dejavnost na področju izobraževanja odraslih in od lanskega leta, po dolgih letih, osnovno šolo za izobraževanje odraslih za dokončanje osnovne šole, kamor vključujemo romsko populacijo. Kar jim je olajšalo prehod med dvema evropskima finančnima perspektivama. Seveda pa je za nas neizmerno pomemben letni program izobraževanja odraslih, ki ga od leta 2015 pravzaprav sprejemamo na občinskih svetih in pomeni financiranje programov in sofinanciranje programov strani proračuna mestne občine. Ljudska univerza je naš javni zavod, z njo sodeluje, se je sodelovalo tudi v preteklosti. Ne vidim nobenega razloga, da ne bi na tem pomembnem segmentu izobraževanja starejših tudi nadaljevali. Se pa na Ljudski univerzi srečujejo s precejšno prostorsko stisko. Prvi načrti za naše nove prostore so padli v vodo, tako da bomo, upam, da našli rešitev v kratkem za kakšne nove možnosti in priložnosti, kajti naša stiska je res zelo velika. Pred nami je nova evropska perspektiva, mi potrebujemo nove prostore, zato da bomo lahko projekte, ki jih zelo ambiciozno načrtujemo, sploh lahko umestili v prostor. Sicer je bil v obdobju prejšnje vlade podpisan sporazum, da bi nove prostore Ljudske univerze Krško uredili v delu prazne zgradbe nekdanje krške policijske uprave, a je sporazum sedanja vlada razveljavila. Rokometašice Novomeške Krke so v zadnji domači tekmi rednega dela v Stopičah premagale neugodno Litijo z 21:17 in se tako na najlepši način zahvalile navijačem za njihovo podporo v tem delu sezone. Dekleta sicer trenutno zasedajo 4. mesto prvenstvene lestvice. Obe ekipi sta tekmo odprli odločno in zbrano, tako v obrambi kot napadu. Odločilno prednost so si Krkašice priigrale v začetku drugega polčasa in na to tekmo varno pripeljale do srečnega konca. V bistvu smo zelo zadovoljni, ker smo to tudi v končni fazi potrebovali, tukaj, da si zagarantiramo to mesto, da igramo v končnici 4., 5, da v primeru pozitivnega rezultata potem lahko igramo v končnici za prvaka. Tudi tokrat so Novomeščanke prikazale borbeno igro. Jaz mislim, da mi letos v tej ligi prikažemo res vsako tekmo dobro obrambo, čvrsto, močno, polno želje, tako da kar se tiče same obrambe jo treniramo, ampak mislim, da je to res vsaka, pri vsakih posameznici tista borba in želja po fajtu.
Članska ekipa Krke je tudi v tej sezoni zelo mlada, nadobudnim igralkam pa priskočijo na pomoč njihove bolj izkušene soigralke. Jaz rada delam z mladimi, to so punce, ki si želijo, ki grizajo parket in prav je, da se jim da to priložnost. Moja dodana vrednost je pa v bistvu izkušnjeno in tle se mislim, da poklapajo na koncu pride do nekega dobrega rezultata. Redni del se zaključuje in pred Krkašicami je odločilni del sezone. Njihovo trenutno mesto na prvenstveni lestvici je, tako pravi trener, povsem realen domet letošnje ekipe. Zadovoljen sem, če imamo pravi pristav, če imamo pravo energijo, če smo agresivni, potem sem zadovoljen. Če prihajamo mi v neke situacije, kjer pač zaradi takšnih drugačnih razlogov, predvsem mladosti ne zabijemo, ni v tem težava, ker v končni fazi pomeni, da smo pravilno odigrali. Te stvari bojo pa skozi leta prišli, da bojo pač igralke zabijale to, kar morajo zabijati. V zadnjem krogu pred končnico Novomeščanke gostujejo pri celjski ekipi iz dežele, ki je trenutno na lestvici mesto pred njimi. Za konec pa se bomo podali v nebesa. Snežna polna luna je drugo ime za polno luno, ki se pojavi v februarju, saj je to običajno najbolj zasnežen zimski mesec. Včeraj popoldne so se na že 200. lunohod podali v Šentrupertu. Na trgu pred gotsko lepotico župnijsko cerkvijo svetega Ruperta so se zbirali pohodniki, ko je bilo sonce še visoko. Večina med njimi ne prvič. Vedno znova pripelje pač druženje, da je več ljudi, da se občasno videvamo s tisti, ki več hodimo in pa polna luna. Upamo, da bo danes polna ob povratku, ker zelo naredi zanimivo pokrajino. Že pa kar doske že bili, tako da nam ni nikoli dolg čas gor na vrh. Če imamo hromonke, če pa nimamo, pa je pa žalostno. Sem pa tudi na prvem, pa najbrž na več kot 100 tih lunohodih. Kaj je dobra družba, pohod, druženje, fajn se imamo, no, v glavnem. Prvič so se v polni luni s trga v Šentrupertu po najkrajši poti v nebesa odpravili 3. januarja 2007. Prvič se jih je zbralo 17. In to neverjetno kašni občani, sosedje, ki se ne ukvarjajo z nobeno drugo dejavnostjo, se ne družijo in na ta pregovorno čuden dan v polni luni so šli z nami. In je bil za vse drugačen dan kot sicer, pravzaprav, če sem natančen, večer in noč. 50 lunohodov je vodil Viki Uhan, naslednjih 100 Jože Bučar, včeraj je bil 50. za Petra Slapšaka. Se je prijelo ljudem in tiske pride, gre, ni nič obveznega, je mal za dušo, mal za telo, se pravi malo rekreacije, vsega mal, ne? Je en izmed dogodkov, ki pač ne sme izostati, postal je del tradicije tega kraja. Če se 16 let vleče, pač potem to nekaj je. Kljub temu, da ni snega, no, v tem mesecu si bi pa rekel, no, da je že tradicionalno, glede na to, da gremo v nebesa, to pomeni, da imamo nebeško polno luno. O polni luni v nebesa s trga v Šentrupertu smo potrebovali dobro urico in pospeli smo se na skoraj 600 metrov nadmorske višine. In prav tam nas je pozdravil tudi sneg, ki je škripal pod nogami. Nad nami pa je skozi tanke meglice oblakov sijala polna luna. Naslednjič spet 7. marca. No, to pa je bil res krasen zaključek tedna in tudi naših današnjih novic. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!